Ali si vedel, da lahko dobiš kriptovalute povsem brezplačno in na ta način zelo dobro zaslužiš? Gre za sistem airdropov, ki ga marsikateri Slovenec sploh ne pozna. Da bi ti uspelo, sem se povezal in dogovoril ekskluzivno sodelovanje z enim najbolj uspešnih Slovencev, v bistvu za airdrop metodo v Sloveniji, ki vsako leto pridobi za tudi do 100 000 evrov kriptovalut. Klikaj spodaj in se prijavi na brezplačni spletni seminar. Zdravo, moje ime je Luka. Na ekskluzivno povabilo Žana Nekrepa vas vabim na brezplačni spletni seminar, kjer bom pokazal, kako zaslužim sistemu airdropov tudi do 10 000 dolarjev na denarnico. Se vidimo.